Nadaljujemo z novim klepetom s kandidatom za Evropski parlament. Tukaj je bila Planetova ekipa na sprehodu z Matjažem Nemcem iz SD, ki je že zdaj evropski poslanec. In kaj je, poleg plače, zanj prednosti funkcije? Bil je tudi med redkimi posvečenimi, ki so bili seznanjeni s prihodom superzvezdnika Zlatana Ibrahimoviča. Do zadnjega smo to držali zase in tudi vedeli nismo, da bo prišel, dokler ni poslal Zvonimirju Bobanu iz Verone SMS-a, da prihaja v Ljubljano. A vidite, informacije so tist, kar imajo evropski politik. On je vedel, da bo Zlatan Ibrahimovič prišel na dobrodelno tekmo Stožice. Ne? Vi tega niste vedeli, je tako? Jaz tega nič slučajno nisem vedel. Pa imam par telefonskih številk. Od dostave hrane, sem je vedel. Jaz sem bil v velik slabšem položaju. Jaz nisem niti vedel, kdo je Zlatan Ibrahimovič. Mi je naš pisec povedal, da je to en slaven švedski fuzboler. Ok, slaven fuzboler, ne. Da je Šved, jaz mislil, da je vsem Švedom ime Sven ali pa Björn. Zlatan Ibrahimovič, ne, če to gliš Šved. Björn Ibrahimovič, evo, to se sliš, ko prav Šved. Tako, ko prodaje mesne kugelce v Ikeji. Zakaj, zdaj me pa zanima, zakaj se je pa s prihodom Ibrahimoviča v Ljubljano sploh ukvarjal Nemec? Če sem iskren, sem nekoč sanjal o tem, da bom profesionalni nogometaš in vselej sem ohranil stik z nogometom, tako na najvišjem nivoju kot na amaterskem. Tudi sem pa tja s prijatelji še odigram kakšno tekmo. A ni žalostno. Sanjal, da bo profesionalni nogometaš po aparatu sam evropski poslanc. Ta politika je en tak izhod v sili za marskoga, ne? Pogost simptom. Robert Golob, naprimer, on je hotel bi še naprej direktor prodajati poceni elektriko, pa mu niso dali novega mandata. Kaj pa mogo pa premije postati? Njegov predhodnik, Janez Janša, je v mladosti hotel biti zgleden obramboslovc, član partije, pa so ga izključili. Kaj? Pa je mogo pa in Slovenijo osamosvojiti, pa še predsednik vlade postati. In to trikrat. Ali pa Marjan Šarc, recimo, moj stari prijatelj, on je hotel biti cel life serpentinšek. Ne? Pa mu na nacionalki niso hoteli dati serpentinšek Polka Šova. Pa je postal premier. Kaj? Pa tist, ki je bil tudi predsednik, ko mu je že ime. Pogooglejte, no. On je bil v mladosti maneken, ne? Pa se je pa postaral, koža se je izsušila, tle se je poveslo, zrasla mu je grba, Pa je mogel tudi predsednik vlade postati. Pa še republike pol, kaj ne rečem. To so same žalostne zgodbe. Dobro. Razen tiste, da je Matjaž Nemec spoznal Zlatana Ibrahimoviča, kaj pa ga je med službovanjem Bruslu najbolj prizadelo? Naš sogovornik pa je pred mesecem dni opihnil 44. svečko. Se mi je zgodilo, da je moja sodelavka v neki debati z drugimi rekla, da ima šefa, ki je middle-aged guy. In zame je to bil šok, kako je jaz middle-aged guy. Dragi Nemec, to so pa kar prvat. Mene so v osnovni šoli klicali middle-aged guy. Eni imamo tak vibe. Pa golf igramo. Pa v sobotu zvečer poslušamo Schubertove lide doma, kaj? Ampak, dragi kandidat Nemec, če ti je kaj v pomoč in to, če se strinjate z menoj, če me podprete pri tem, za vse nas tukaj na oddaji ta teden si vedno bil in vedno boš ostal večno mlad jebač. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da... Le urno, le urno.